Vedno, ko stopim na igrišče, spoštujem tekmico. Vem, da sta dobra igra in napredek vredna toliko kot zmaga, zato spoštujem načela fair playa. Enkrat sem na tekmi nasprotnici posodila svoj lopar, ker je ostala brez. Počila je struna. Ker ni imela rezervnega, je želela tekmo predati, a tako sva lahko tekmo nadaljevali do konca. Tako v športu, kot v poslu in življenju velja enako. Ni prostora za besedno poniževanje ali kakršnokoli nasilje. Če je nekdo tvoj tekmec, še ne pomeni, da ne moreš ohraniti spoštovanja. Noben nasprotnik ni sovražnik. Nekaj najlepšega je videti objem dveh tekmecev, ki sta se več ur borila na igrišču, na koncu pa sledi objem ob mreži. Če želiš zmagati, je potrebno ohraniti nadzor nad samim seboj. Pridruži se nam. S konkretnimi dejanji zavarujmo prihodnost.